Slovenijo je popoldan z zahoda prišel nevihtni pas. Veter je presegel 100 km na uro. V Ljubljani in Kranju je odkrivalo strehe, lomilo oglasne panoje in drevesa, odnašalo gradbeni material, poškodovani motorist, peška in sopotnica v avtu. Dele države, kot ste videli, so popoldne zajela krajevna neurja z močnim vetrom. V Ljubljani in širši okolici je zaradi neurja zavladalo izredno stanje. Sunki vetra so ponekod presegali 100 km na uro. Na številne ceste so se podrla drevesa. V parku Tivoli peško, ki so jo reševali mimoidoči. Silovit veter je odkrival strehe v ljubljanskem BTC-ju, na kliničnem centru in večstanovanjskih blokih. V Ljubljani in Kranju je skupaj odneslo kar 70 streh. Gasilci in komunalni delavci posledice neurja še odstranjuje. Neurje je pravi kaos povzročalo tudi na cestah, nastajali so zastoji, zaradi podrtih dreves je bilo več cest zaprtih. Na terenu so posledice neurja odstranjevali vsi gasilci ljubljanske gasilske brigade in več kot 30 prostovoljnih gasilskih društev. Ema Čepon. Silovito neurje se je nad Ljubljano in Gorenjsko razbesnelo nekaj pred 3. uro popoldne. Močan veter je povsod po Ljubljani dvigoval strehe. Tole je denimo posnetek izpred stavbe Inter Evrope. Tudi v ljubljanskem BTC-ju je veter odnašal praktično vse pred sabo. Kaj? Silovit veter je odkrival strehe stanovanjskih blokov. Tule na Rožičevi cesti v Ljubljani, denimo, je odkrita streha sosednega stanovanjskega bloka za nas grešila otroški vrtec. Najbolj močno je pihalo na Krvavcu, kjer je veter divjal s hitrostjo 113 km na uro. V Bežigradu pa so izmerili nov rekord, in sicer 102 km na uro. Huda ura je, kot smo videli, udarila tudi v Kranju, kjer gasilci še odstranjujejo posledice orkanskega vetra, ki se je razdivjalo popoldne. Drevesa so padala na avtomobile in ceste, po zraku so letela okna in strehe. Na srečo je bil samo en lažje poškodovan. Na Kranju je tudi Staša Lozar. Staša, kakšne posledice je pustilo neurje? Ja, torej smo v enem od stanovanjskih naselij, kamor so pravkar, kot lahko vidite, prišli po streho, ki jo je iz tega bloka tukaj na moji levi odtrgalo okoli 15. ure, jo vrtinčilo po temle parkirišču, jo zalučalo v okna, poškodovalo rolete, poškodovalo šipe in stanovalci pravijo, da so deli leteli po zraku in kot lahko vidite, v sosednji blok se je celo zapičila lesena sulica, ki k sreči ni nikogar zadela. Le ugibamo lahko, kaj bi bilo, če bi prišlo do nesreče in drugačnega konca. Še zdaj je na terenu 130 gasilcev na 60 lokacijah in kot pravijo gasilci, česa takega ne pomnijo, streho je odkrilo tudi na kranjski vojašnici. Drevesa so padala na ceste praktično vse od Primskovega do Brnika. Toliko za zdaj iz Kranja.